Jan Dominik Bogataj je redovnik frančiškan in raziskovalec ter prevajalec zgodne krščanske književnosti. Je tudi sodelavec pri Inštitutu za sveto pismo, judovstvo in zgodne krščanstvo na Teološki fakulteti Univerze v Ljubljani. Po magisteriju na tej fakulteti in diplomi iz bibličnih študij v Jeruzalemu, kjer je preživel 1 leto, sedaj živi v Rimu, kjer pripravlja doktorat iz patristične teologije. Jan Dominik, danes se bo pogovarjala o tvoji knjigi, tvojem knjižnem prvencu, ki nosi naslov Preobraženi. Gre za študijo zgodne krščanske teologije Kristusovega spremenjenja na gori. Mogoče naprej za tiste poslušalce, ki jim je ta tema tuja ali pa mogoče manj poznana, čisto osnovno vprašanje. Zakaj je spremenjenje na gori zakaj ima tako pomembno mesto v zgodne krščanski literaturi, zgodne krščanski teologiji, in kaj tebe osebno kot raziskovalca fascinira na tej temi, kaj te je spodbudilo, da si posvetil 3 leta resnega študija v 3 različnih mestih? Ja, hvala Matic za to vprašanje, hvala za povabilo. Ne samo, da ta knjiga že z naslovom verjetno prestraši večino poslušalcev, verjetno tudi z samo debelino, ker je na koncu kar skoraj 400 strani debela, ampak če začneva prav z razlago teh osnovnih pojmov, bo mogoče marsikomu bolj jasno ali pa morda celo vzbudiva kakšno kal zanimanja. Pri tem fenomenu, pojavu ali pa dogodku Kristusovega spremenjenja na gori oziroma na gori Tabor, kot rečemo, gre pravzaprav v osnovi za dogodek, ki je opisan v 3 sinoptičnih evangelijih, se pravi nastalih tam v drugi polovici 1. stoletja, napisanih v grščini, ki jih pač poznamo danes v vseh svetovnih jezikih. In ta sama skrivnost, na nek način kot ena taka posebna ikona evangelija, mislim, da nosi v sebi več kot zgolj neko to historično faktičnost. Se pravi, dogodek sam na sebi ima po moje, ali pa tudi potem za te zgodne krščanske avtore, sam na sebi en veliko globji pomen, kot ga beremo zapisanega v nekaj vrsticah teh grških črk v samih evangelijih. Če gre v bistvu k tej genezi, moram povedati, da me je v začetku, da me ni nagovorila sama teologija, da bi zdaj skušal postaviti nek teološki aksiom ali pa neko teološko sintezo glede tega, ki je bila pač sama sebi namen, ampak je bila ta inspiracija na začetku čisto praktična. Ko sem bil res v Jeruzalemu, sem tam pripravljal en članek, ko sem nekako skušal utemeljiti, zakaj ima vlogo pri današnjem razumevanju Svetega pisma, zakaj ima tako močno vlogo prav ta zgodnja krščanska tradicija, v nasprotju s tem zelo znanstvenim pristopom k Svetemu pismu, ki ga pač danes poučujejo po svetu, pa tudi na nek način razlagajo in predavajo. In torej hotel sem nekako utemeljiti, kakšno vlogo ima ta zgodnja krščanska teologija za razumevanje Svetega pisma, kako to nam danes spregovori. In sem potem našel več različnih zanimivih avtorjev, sodobnih, recimo tudi enega grškega eksegeta, Stilianopolusa, ki pravi, da je največji prispevek teh cerkvenih očetov ravno v tem, da so nekako znali dobro izraziti to transformativnost samega Svetega pisma. Se pravi, da Sveto pismo kot nek tekst, zapisan pač v nekih zgodovinskih okoliščinah, prenešen znotraj tradicije in dan na voljo nam, ni zgolj nek literarni tekst, ampak ima v sebi predvsem neko transformativno vlogo. In to se mi je zdelo nekako fascinantno in sem skušal pač izraziti ali pa pogledati, na kakšen način so to razumeli, na kakšen način bi to povedal z današnjim jezikom.
In potem sem se pač srečal ravno z tem s to skrivnostjo tega spremenjenja na gori, ker dejansko Kristusu, kot beremo pač tam v sinoptičnih evangelijih, zasvetijo oblačila, zasvetijo obraz, imamo nek zapis o nekem izredno nenavadnem dogodku, ki so ga pač 3 evangelisti zapisali, in Origen kot eden izmed največjih krščanskih teologov, sam na sebi tudi zelo, ali pa do ene mere lahko tudi problematičen oziroma nekako kontroverzen, no? On tam fantastično obrne ravno na to temo, ki sem jo jaz nekako iskal. On pravi, da so ta oblačila na nek način enako kot črke, besede Svetega pisma, ki ob nekem navdihu ali ob neki epifaniji, ob vdoru presežnega pač na nek način posebej zažarijo. In se mi zdelo to z tega hermeneutičnega vidika pač fascinantno, kako. In se mi zdi, da to ni omejeno zgolj na Sveto pismo pa neke religiozne tekste pač naših tradicij, ampak se mi zdi, da pač na nek način lahko gledamo vsak tekst ali pa še širše vsako misel, vsak dogodek, vsak fenomen prav v tej transformativni luči. Da se mi zdi vredno vprašati temeljno vprašanje, kaj nas spreminja, ali pa komu se mi pustimo spreminjati. In seveda potem, ko greš raziskovati, nisem želel napisati nekega še 101. priročnika za neko osebnostno transformacijo, osebnostno rast, ali pa ničesa, kar je bilo danes tako na nek plehak način moderno, ampak sem se želel zateči k tem avtorjem prvih krščanskih stoletij, ki so pač pisali v različnih jezikih, v različnih zgodovinskih okoliščinah. Zato je pač pri razumevanju njihovih tekstov, njihove misli potrebno kar nekaj jezikovnega znanja, pa tudi moraš imeti enostavno te vire pri roki. No, zato so bila res potrebna kar nekako 3 leta, ki so pa ravno v mojem življenju minila v 3 različnih mestih. No. Začel sem torej v Jeruzalemu, potem sem nadaljeval tukaj v Ljubljani 1 leto, kjer sem magistriral, potem pa v bistvu zaključil v Rimu. No, in predvsem jeruzalemske in rimske knjižnice so dejansko mi tudi omogočile, da sem do teh tekstov, ki so včasih celo zgolj v rokopisih, potem včasih na voljo zgolj v teh kritičnih izdajah v izvirnih jezikih in zelo malo tudi dostopnih v nekih modernih prevodih, da sem lahko te tekste dejansko dobil in jih začel sistematično proučevati, da bi sestavil en pregled teh avtorjev. Izbral sem pa 3 tradicije, se pravi grško, latinsko in pa sirsko, 3 recimo največje tradicije tega zgodnjega krščanskega obdobja, da bi izbral vse te avtorje in bi nekako iskal odgovore na ta moja, recimo čist na nek način eksistencialno vprašanje. Ni bi moj namen še enkrat sestavljati nekega teološkega traktata per se, zaradi samega sebe, ampak je dejansko ta iskateljski vidik teologije, kjer je povezana z nekimi življenjskimi vprašanji, kot sem že preomenil. Kaj pomeni to, da se ljudje spreminjamo, na kakšen način, je neka stabilnost, torej čisto neka osnovna eksistencialna in tudi na nek potem hermeneutično vprašanje. No. Poudarek na teh vprašanjih pravzaprav je razviden že v samem naslovu, ki, kot sam poudarjaš, ima neko dvojnost. Za kakšno dvojnost gre? Kaj označuje naslov te knjige, torej Preobraženi? Ja, v osnovi je povsem enostavno, ampak se mi zdi, da izraža na nek simboličen način to dvojnost, ki sem jo skušal iskati. Se pravi, preobraženi kot Kristus, se pravi, ob tem evangelskem dogodku, ob tej skrivnosti vere, dejansko iskati tudi, na kakšen način smo pa potem tudi mi preobraženi oziroma preobražani, kakorkoli to želimo izpostaviti. Se pravi, mislim, da pač v tej ikoni tega dogodka se stikata te dva svetova. Da je neka špranja morda najsvetlejša,
ali pa najširša špranja znotraj evangelija, kjer ta božanska svetloba pač prisije k nama, ne, preko teh preprostih besed. Na drugi strani pa, da se v tej svetlobi tudi mi na nek način posončimo, ne, se pravi, na kakšen način, kaj ima nek običajen človek 21. stoletja veze s tem. Ne. No, zdaj, mogoče samo da uriševa samo strukturo tega dela. V bistvu središnji del je nekako razdeljen na 3 pregledne sklope, kjer, kot si že omenil, obravnavaš metamorfozo v grški in bizantinski eksegezi in homiletiki, potem v transfiguracijo v latinski krščanski literaturi, in pa seveda še tretji del, ki obravnava sirsko teološko tradicijo. Kako si pristopil k tem 3 sklopom, kateri njihovi poudarki se ti zdijo morda najbolj fascinantni, najbolj privlačni, kaj so temeljne podobnosti med njimi in seveda ključne razlike? Ja, pristopil sem v bistvu preko prvih 2 krajših poglavjih, ki nekako ta sredinski glavni del študije uvajata. Torej v prvem poglavju nekako skušam pokazati, da je ta koncept na nek način transformativne metamorfoze, kakorkoli se to sliši pleonastično ali pa oksimoronsko, da je ta koncept neke metamorfoze čist že na neki leksikalni ravni, a ne, se pravi pokazati, kako je znotraj hebrejskega jezika, pa te tradicije, potem pa znotraj grškega, rimskega, pa vse do starocrkveno-slovanskega, ki potem vpliva tudi na naše sodobno slovensko razumevanje. In ostalo, se pravi, na nek način čist leksikalno pogledati na to vprašanje, na samo metamorfozo. Ne. Potem sem skušal pokazati tudi 2 oziroma 3 vidike nekega semantičnega razpona samega koncepta metamorfoze, kjer govorimo o metamorfozi, o transfiguraciji, o spremembi nečesa zunanjega, potem na drugi stopni nečesa notranjega, ne, in na tretji stopni recimo, ko ta grška predpona meta celo pomeni onkraj, ne, onkraj forme, onkraj oblike, kjer po bistvu čisto na jezikovni ravni lahko govorimo o nečem, kar gre onkraj vidnega tudi, no, na nek način. In torej skušal sem oblikovati neko hermeneutiko, se pravi nek način razumevanja tekstov, ki jih potem v sredini študije obravnavam, se pravi s kakšnimi očali brati neke tekste, ne? Ker obstaja več študij, ki se osredotočajo zgolj na bodisi na zgodovinsko umestitev ali pa na bolj nek eksegetski poudarek, kjer študirajo samo te omejene silnice, recimo same razlage. Ne? Mene pa bolj so pa zanimala ta očala, res kako te teksti lahko spregovorijo tudi nam danes v tej transformativni luči. Potem v drugem poglavju, ki je pač zadnji uvod k jedru, nekako skušam predstaviti tudi idejna ozadja spremenjenja, ne? Tako strani poganske kot strani judovske literature, kako so ti 2 tradiciji vplivala potem na sam evangeljski dogodek oziroma na ta 3 poročila. Potem obravnavam pač znotraj evangelijev, potem tudi odmeve znotraj Pavlove misli in pa tudi novozaveznih apokrifov, to je tudi eno tako bolj zabavno poglavje, ker pač apokrifi so razni zgodne krščanski spisi,
ki pa niso prišli v sam kanon Svetega pisma, se pravi, jih cerkev ni prepoznala kot bogonavdihnjene, ampak celo včasih škodljive, v večini primerov pa recimo zgolj kot zanimive, na nek način, kako so različni avtori pogledali na Kristusa ali pa na prvo cerkev, ampak v njih niso za cerkev ni našla neke presežne vrednosti. In tam recimo srečamo, mislim, da so Janezova dela, kako učenci iz enega grma kukajo na Kristusa, ki tam pač se spreminja in Kristus je recimo gol, nag, te učenci so potem čist fascinirani, zaprepadeni, tako neka parodija pravzaprav evangelskih poročil. Potem pa res, kot si že omenil, v sredini so pa ta 3 večja poglavja. Začnem pravzaprav z grško eksegezo, kjer vse od Ireneja Lionskega, pa potem preko Klemna Aleksandrijskega, Origena, pa vseh teh večjih grških avtorjev, vse do bizantinske homiletike, na nek način lahko vidimo čisto na literarni ravni en premik. V začetku gre za krajša, bolj eksegetska besedila, ko na nek način zgolj v obliki nekega komentarja ali pa bežnih notic obravnavajo ta odlomek, medtem ko potem s Krizostomom v 4., 5., 6., vse do 7. stoletja pa v bistvu vidimo ta pojav te bizantinske homiletike, kjer na nek način vstopi še bolj ta teološki premislek in hkrati, ki je potem dan v službo neki retoriki oziroma prilagajanju tega sporočila za konkretne poslušalce. So fascinantne te homilije, kjer najdemo na nek način teologijo v akciji, ali pa v konkretnem življenjskem okolju. In pač se sprehodam skozi vse te avtorje. Če recimo omenjava še potem latinsko tradicijo, ki je malo krajša, začnem s Tertullianom, potem pa preko Ciprijana, Hieronima, Ambrozija, velikega Augustina, pa vse do Beda Častitljivega. Se pravi, prehodim, skušal sem zbrati vse tekste prvega tisočletja, ki kakorkoli na nek malo bolj obširen način omenjajo to temo. In potem je vsak avtor predstavljen posebej. Zato je tudi ta knjiga je težko, po mojem mnenju, prebavljiva kot eno broko, ampak mislim, da lahko je čisto dovolj, če vzamemo tudi vsakega posameznega avtorja in se v bistvu pri njem nekako učimo njegove lastne specifične te interpretativnega pristopa. Ne omenim morda malo manj znano, pa zato nič manj zanimivo, še sirsko, to teološko tradicijo, ki je na nek način zelo posebna, ki se zelo razlikuje od grške in latinske, ker gre za ta semitski način razmišljanja. Sirsko krščanstvo se je v bistvu že zelo zgodaj razvilo iz teh judovsko-krščanskih prvih skupnosti. Tudi jezikovno je najbližje pač biblični hebrejščini, pa potem neki aramejščina. Sirščina je kot v bistvu lahko ga zelo plastično definiramo kot krščanski dialekt aramejščine, ki se tam v 2. stoletju razvije, potem pa srečamo avtorje, ki jih morda tudi nek tak poprečno izobražen poslušalec lahko prikliče spomin, kot je recimo Efrem Sirski ali pa Izak Sirski ali pa potem naprej Jakob iz Seruga in drugi. Se pravi, imamo pa stik z eno semitsko mislijo, ki gradi na simbolu, ki je poetična, ki je globoko biblična, ki pa potem seveda doživi tudi svoje preizkušnje, se pravi, če je recimo Efrem v 4. stoletju še popolnoma recimo temu izviran ali pa čistokrvno sirski, potem za to helenizacijo, se pravi
srečanjem z grštvom, tudi ta misel tam 5. 6. stoletja na nek način vstopi v dialog s tem bolj grško-diskurzivnim filozofskim načinom mišljenja. Kar pa potem seveda rodi tudi zelo zanimive sadove, ne? In tudi v tem poglavju potem skušam to pokazati, kako so ti Sirci razumevali ta dogodek. No, zdaj, ena od zelo zanimivih dimenzij tvoje študije je primerjava tudi z drugimi tradicijami, kako se pravzaprav sam koncept metamorfoze, ne, ki so krščanski avtorji uporabljali, na nek način posvojili za soočenje s fenomenom, ki ga obravnavaš, v bistvu, kako se pravzaprav ta pojem povezuje s sorodnimi pojmi v literaturi drugih tradicij. Še posebej izčrpno si se ukvarjal s primerjavo spremenjenja na gori in Ovidjem in njegovimi metamorfozami. Kako si pristopil k tej primerjavi in kakšne so tvoje glavne ugotovitve? Ja, drži. Recimo srednjošolsko izobrazbo spadajo Ovidijeve metamorfoze. Ne? To je bil na nek način antični bestseller, ne? Ki je gradil na starejši grško-rimski te poganski mitologiji, ne? Kjer srečamo številne preobrazbe raznih ljudi, živali, predmetov, bogov. Kaj ima pa to veze, ki se seveda objavi ta svoj tekst nekaj desetletij pred tem, ko evangelist Marko ali pa avtor Marko, torej Evangelija, uporabi isti glagol, isto besedo metamorfo, ne, ki je seveda judovskemu načinu razmišljanja povsem tuja. Ne. Sicer pri Filonu Aleksandrijskem, kjer imamo ta spoj judovstva in grštva v Aleksandriji, nekaj podobnih motivov najdemo, ampak judovstvu je to radikalno spreminjanje nekih oblik ali pa celo prehajanje iz ene v drugo podobo povsem tuje. In zelo zanimivo vprašanje se mi je zdelo pač to, zakaj nek zgodne krščanski avtor, se pravi evangelist, ne, ko je zapisoval neka izkustva, ki so tam v teh jedrnih skupinah pač bila navzoča, ne, se pravi 3 učenci so ne bi bili s Kristusom na gori in potem so na nek način morali opisati neko presežno izkušnjo, ne, tudi svojim sovernikom oziroma s prijateljem, kakorkoli prvim članom te skupnosti. In seveda je zelo zanimivo, zakaj nek evangelist izbere ravno en glagol, ki je za judovsko ušesa zvenel zelo, zelo čudno. Ne. In jaz pač mislim, da ta hipoteza, da se je Marko pač navdihoval tudi pri Ovidiju, ni čist brez vsebine, ker za Markov evangelij je pač značilno na nek način posnemanje tudi te poganske književnosti, v smislu, da je bombastičen, da je opisuje kot te prizore Jezusovega življenja, opisuje kot neke epizode, ki se pač kot neke epizode akcijskega filma, kjer Kristus prvič ali pride v tempelj pa naredi nekaj, potem ga srečamo spet nekje drugje sredi akcije in tudi tle imamo ta odsekan prikaz tega dogodka na gori, in pač avtorji oziroma raziskovalci večkrat omenjajo to, da se je Marko pač navdihoval svoj mindset pri pač poganski literaturi. Ne. Zdaj, kakšen smisel pač imajo vsa ta vprašanja? Po eni strani je zelo filološki, zelo tehničen, po drugi strani pa morda ravno odpira ta, lahko rečemo, tudi medkulturna soočenja ali pa medkulturni
dialog, kjer se nam preko proučevanja tudi zgodnje krščanstvo pokaže v veliko bolj kompleksnejši luči, kot ga morda doživljamo, ali pa kot mislimo, da je pač krščanstvo nek skupek, nek monolit nekih dogem Tridentinskega koncila, ki pač ostaja v naši družbi kot nek relikt. Ampak ravno ta svet teh prvih stoletij nam kaže krščanstvo kot vse prej kot to. No, zdaj mogoče še to, sicer si na nek način že v uvodu na enega pogovora povedal, kaj so nekako tvoji glavni poudarki interpretativni, ali pa kaj so tiste interpretacije, ki se ti zdijo še posebej dragocene. Pa vendar mogoče za bralca, ki nima pred sabo te knjige, ki je izjemno obsežna, vsega skoraj 400 strani in kjer gotovo največji del obsega pregled, v katerem si ravno kar govoril, torej v prejšnjem vprašanju, torej pregled 3 velikih tradicij povezanih s to temo. Na koncu tega dela ponudiš nekaj, kar imenuješ transformativna vizija, ki jo na nek način napoveduješ že skozi celo delo, kjer v bistvu strneš glavne interpretativne poudarke, ki so te na nek način fascinirali pri tej temi in ki se ti zdijo še posebej dragoceni. Kateri so te poudarki? Ja, res je. Metodologija oziroma spraševanje o metodologiji to vrstnega raziskovanja je bilo za mene kar pomembno, ker po eni strani pač si nekako formiran zaradi svojega izobraževanja ali pa nekih teh naših kontinentalnih tradicij v tej zelo filološki metodi, se pravi, ali pa zelo zgodovinski metodi, kjer na nek način bi bilo delo patrologa ali pa proučevalca pač zgodnje krščanske književnosti ali pa pač književnosti nasploh zelo v bistvu strogo zamejeno, zgolj na proučevanje jezika, na proučevanje vplivov, recepcije, dialogov znotraj različnih tradicij in tako naprej. Po drugi strani pa in na nek način je to potrebno, brez tega to se mi zdi kot nek skelet. Po drugi strani pa je nek drug ta metodološki del zame osebno prav tako pomemben, še posebej tudi za ta današnji čas, kjer pa prav ta malo bolj hermeneutičen del, kjer pa skušaš s pomočjo raznih filozofskih tradicij ali pa filozofskih refleksij iskati tudi neko relevantnost teh tekstov. Se pravi, da jaz pač moje razumevanje teologije ne more biti ali pa ni zgolj akademsko ali pa zgolj kabinetno, kot radi včasih rečemo, ampak more biti usmerjeno in je na nek način namenjeno tudi iskanju jezika za današnji čas, se pravi, ali pa neke relevantnosti. No in zato sem v bistvu skušal v tem zaključku ponuditi eno drugačno metodo, kjer bi bila bolj po eni strani sintetična, po drugi strani pa tudi odprta različnim aktualnim vprašanjem, ki se pač danes pojavljajo. No? Zato sem skušal nekako lucidirati 4 vidike, ki morda lahko nudijo neko platformo za pač kakršnakoli razmišljanja tudi za druga področja. No? Se mi zdi, da imajo te izsledki lahko neko vrednost, ki pač tudi presega zgolj to orisano tematiko. No. Govorim pač o prenovitvi, recimo prenovljeni v ustroju naših duš, je pač en citat, kjer povezujem koncept teoze in metamorfoze, se pravi koncept pobožanstvenja, ki je zopet po eni strani grško-rimski, po drugi strani vzhodno-krščanski in na nek način vstopa tudi danes z eno
novo močjo v naš premislek, antropološki ali pa teološki premislek. Potem drug vidik sem naslovil spet z enim citatom, videti z drugimi očmi, se pravi, ta transformativna hermeneutika, kjer, kot sem že uvodoma rekel, se mi zdijo lahko te poudarki zelo zanimivi tudi za povsem drugačen tip spraševanja glede tekstov ali pa nasploh glede realnosti. Se pravi, na kakšen način nas teksti spreminjajo. To je osnovno vprašanje, ki se mi zdi, da mora biti zelo relevantno tako za krščanstvo, za teologijo, kot pa tudi konec koncev za neko literaturo, za filozofijo in tako naprej. Potem tretji vidik, prav ta duhovna transformacija, kjer se mi zdi, da krščanstvo lahko ponudi en velik doprinos k razumevanju človeka kot nekega dinamičnega bitja, kot bitja, ki se more stalno spreminjati, zato da ostane kot je, ali obratno, ki, če ne želi, da ostane kot je, se mora na nek način vedno iskati ta transformativen naboj, kako človek, torej kako se boriš proti te neki statičnosti. No, pa še četrti vidik, ki je pa tak morda najbolj zanimiv, je pa ta transfigurirana telesnost, kjer se mi zdi, da ta dogodek v tej tradiciji lahko odpre širša vprašanja tudi glede razumevanja telesa. To pa vemo, da je danes eno takih zelo odprtih ali pa zelo zanimivih vprašanj, kjer zopet, se mi zdi, krščanstvo lahko ponudi en svoj vrsten odgovor, če ga vzamemo za res. In za mene vzeti za res pomeni tudi vložiti nek napor študija ali pa poročevanja, se pravi en napor za razbiranje različnih nijans, ker včasih rečemo so te floskule, krščanstvo je sovražno do telesa, ali pa po drugi strani je vseeno, da imamo teologije telesa, teologije telesnosti, spolnosti in tako naprej. In ravno ta paleta, ki jo pač v sredini knjige obravnavam, pokaže zelo raznovrsten pristop, po eni strani zelo platonističen v nekaterih avtorjih, po drugi strani pa recimo prav sirski avtori razumevajo antropologijo holistično, kot človeka, kot enoto, kjer zopet vidimo to povezavo med umom, duhom, potem pa tudi telesnostjo, in vse se preigrava znotraj tega dogodka. Kristus je telesno, ali pa ta udor luči, svetlobe, se je zgodil, se je manifestiral na telesu. In se mi zdi, da tudi naš duhovni napredek se more na nek način utelesiti, more se videti na nas, na našem obrazu, iz naših del, konec koncev, da ta notranjost preseva v svete. Če v notranjosti sprejemamo to luč, neko novo svetlobo, neko novo razumevanje bitja, bivanja sami sebe, se mora to manifestirati tudi navzven. No, zanimivo je v povezavi s temi poudarki transformativne vizije, v kateri govoriš, da pravzaprav že v samem uvodu izraziš prepričanje, da to delo lahko ponudi neko konceptualno podlago tudi za refleksijo različnih aktualnih duhovnih vprašanj, kjer na izzivalen način, kot eno od njih imenuješ recimo transhumanizem. Zdaj, sodobnost, v kateri živimo, ima neko veliko privlačnost do seveda nekih sekulariziranih oblik
pojmov, kjer si govoril, skratka, želja po spremembi, po radikalni spremembi, po konstantnem spreminjanju, ne, sveta, lastnega bistva, ne, vprašanje telesa, o katerem si govoril, je ena od temeljnih fascinacij, seveda v nekih posebno drugačnih duhovnih nastavkih naše sodobnosti. Kako v bistvu gledaš na te fenomene skozi prizmo svojega raziskovanja, te tradicije in v kakšnem smislu, ne, lahko ta tradicija ponudi neke smiselne odgovore sodobnosti, ki je očitno tako fascinirana, ne, z temi vprašanji, ne da bi sploh ta vprašanja poznala in ne da bi v bistvu zares slutila, ne, kakšno bogatstvo in kakšne v bistvu rešitve lahko sreča v tej tradiciji. Ja, to je zelo dobro, če bi bilo vsaj en delček tega možnega, bi bil jaz na nek način zelo vesel. Morda, kot si omenil, ta transhumanizem. Seveda, ta koncept, ki ga mislim, da skuje kot neologizem že Dante v tem prvem spevu Raja, pa ki pride potem vse do 21. stoletja, ima svet različne odtenke, tako filozofske, teološke, antropološke. Mogoče mi prihaja na pamet, da dan sodobnost drvi k temu transhumanizmu, pa morda še niti tega humanega, človeškega niti ne pozna dovolj. Kaj da bi skušali presegati človeka ravno zaradi tega, ker se nekako ne čutimo doma v svoji človeškosti. Vsaj z določenih vidikov se pač meni zdi tako, ker je lahko to nek skok v to v dialog, kjer potem večjo vlogo igra tehnologija kot pa neka pristna antropologija. In se mi zdi, da en izmed odgovorov na te dileme stoji v tem, česar danes nočemo slišati ali pa nočemo razmišljati o tem, ampak v osnovi gre za ontološko vprašanje, po mojem, se pravi razumevanje ontologije bivanja človeka, kjer se je pač ta klasična ontološka tradicija sesula, in zato potem iščemo neke obvode ali pa neke pobege iz tega. Ampak mislim, da se kane vrniti vsaj v določeni meri k tej preteklosti in pač v tem konkretnem primeru tega fenomena, te metamorfoze, ker tukaj vidimo, da v tem se evangeliji razlikujejo od Ovidija. Kristus se ne spremeni v nekaj drugega, tam ne gre za transformacijo, kjer bi iz človeškega Jezusa iz Nazareta naredila božanskega sina, ampak obratno, v tej človeškosti, ki je že navzoča, torej v neki strukturirani ontologiji, če tako rečemo, presije, v bistvu se ontologija samo razodene navzven. In o tem govorijo te avtorji. Janez Damaščan pravi kot potem neka sinteza te tradicije. To, kar je bil, je napravil vidno učencem. Gre v bistvu za na nek način zopet vračanje k tem, da nam fenomen sam zasije, da se moramo vprašati v smislu naše recepcije, raznih fenomenov, konec koncev tudi samih sebe. A mi sploh še smo sposobni videti tisto, kar smo, ali pa bežimo v nekaj nad nami, kar bi radi bili, pa potem se te poskusi lahko večkrat tudi sfižijo. Tudi veliko teh avtorjev govori, Pseudo Makari recimo govori o notranji slavi, gre za vrnitev nazaj k notranjosti. Jakob iz Seruga v sirski tradiciji pravi, da je bil spremenjen v očeh apostolov, obenem ostajajoč brez spremembe. Torej gre za, po mojem, neko gre za vrnitev k neki osnovni ontologiji, ki ni dekonstruirana,
ampak priznava realnost, priznava resničnost, znotraj resničnosti pa išče, pa gre globje. No. Zdaj, mogoče še zadnje vprašanje v tem delu obravnavaš, si se omejil na literaturo do leta 1000. Kaj je s tem drugim tisočletjem? V kakšnem razmerju je do teme, ki obravnavaš? Sicer nisi povsem omejen, ne, ker v tvoje delo vdirajo po eni strani sodobne, moderne študije teh avtorjev, zgodne krščanskih, po drugi strani pa tudi uporabljaš skozi celotno delo številne primere iz filozofije, predvsem fenomenologije. Torej, kaj je to drugo tisočletje krščanstva, morda tako na hitro, ne, prispevalo k tej temih interpretaciji spremenjenja na gori, kar se ti zdi še posebej fascinantno ali pa privlačno, pa morda ni našlo mesta v tvojem delu? Ja, eden izmed osnovnih vzgibov za to tematiko je bilo pač, za to tematiko, ki je recimo v vzhodne krščanski ikonografski tradiciji vedno eden izmed 12 osnovnih skrivnosti Kristusovega življenja. Vedno na ikonostasih vidimo nad carskimi vrati teh 12 ikon, ki so pač osnovne največje skrivnosti od učlovečenja do ustajenja. In res je, ne, da je nam na zahodu, kot dedičem te latinske tradicije, mogoče ta skrivnost malo bolj oddaljena. Se mi zdi, da tudi čisto liturgično, ne, je postavljena na 6. avgust, kar je sicer pomenljivo, ker je 40 dni pred povišanjem Svetega križa, potem v septembru, ker nekako je nakazana tudi ta povezava, da je to poveličanje, da je to spremenjenje na nek način uvod k osnovnemu krističnemu misteriju. Ne? Ampak že bežen liturgičen pregled v zgodovino pač pokaže, da je na zahodu ta praznik prišel zelo pozno dejansko v koledar. Medtem ko je na vzhodu že v enem 6. 7. stoletju se začne ta tradicija, pa na zahodu pride šele tam v 9. 10. stoletju preko teh vzhodnih menihov po južni Italiji, Franciji, potem v 12. stoletju pride v klinijski koledar, v uradnega oziroma splošnega rimskega, pa šele sredi 15. stoletja pod papežem Kalistom III. Ne. Pa še danes na nek način, mislim, da na zahodu, kjer nimamo niti vseh senzorjev za to vrstno skrivnost ali pa za to vrstno vsebino vedno na voljo ali pa odprtih dovolj, ker pač nas je tradicija morda malce drugače izoblikovala, da na zahodu dansa, ko se pa lahko v tem smislu že v neki postkrščanski družbi znova vračamo k tem izvirom in tudi boljše lahko razumemo samo tradicijo. Ne. Torej, zanimivo je, Avguštin, veliki Avguštin pravi, da non parva quaestio est, se pravi, da to ni majhno vprašanje, ne. Ampak kljub temu potem na zahodu ne najdemo nekega večjega odmeva to vrstnega te skrivnosti. No. Medtem ko danes pa lahko z neko novo svežino ali pa ko imamo razgrano pred sebe vso zgodovino ali pa ves ta pregled te literature, nam pa lahko neke vsebine še bolj postanejo prezentne. No. Ne omenim morda za konec eno posebno idejo ali pa teorijo, ki me je na nek način nagovorila, pa ki je znova lahko tudi širše aplikabilna. Origen govori na nek način o neki polimorfiji celo Kristusa. Pravi, da se vsakomur prikazuje na njemu lasten način. In za tudi večino apostolov se jim je prikazal pač v obliki nekega zdravilca, ki je tam spodaj na
ravnini pod goro zdravijo, ne, se pravi na nek tak zelo fizičen način pokazal svoje božanstvo. Le za 3, ne, se pravi za izbrane, pa je pač šel višje. Ne. Po drugi strani pa je Origen iz tega izpeljuje potem tako etični kot tudi noetični vidik. Na nek način vsak izmed nas vstopa v to zgodbo nekega preobražanja, ne? In je vzpostavi nek hermeneutični krog zopet. Ne? Bolj ko se pustiš preobražati znotraj krščanstva, pač preobrazba ni delo samega sebe, ampak je v prvi vrsti pustiti, da je agent te preobrazbe Bog po Svetem Duhu. Ne? Bolj ko se preostiš preobražati, boljš tudi razumeš samega sebe, ali pa boljš tudi razumeš svetopismo. In obratno, ne? Boljš razumeš svetopismo, potem na nek način bolj doživljaš to spremembo. Jan Dominik Bogataj, najlepša hvala za pogovor. Hvala za povabilo.